kolega Šetina. Čami. Bivak. Bivak ena. To je pa njegov štand. Staren klino. Na cepino. Se ni tako rev. Jaz bi da ga degradiramo nazaj v mlajšega pripravnika. Uškuret. Od bombe. Tlele gor pa naj bi šli. Ampak ne gremo. Zakaj pa? Pizda, ko skus meče dol tu, ale. Skus to šera. Tejo, mater. Če bi bilo tako, se tam je narejeno taka požleda, ne? In tisto tudi najbrž mislim, da drži, ja? Ne, ker sonce spije, samo stop, ne, ko udariš. Ja, sej. Še kaj povedal? Lahko noč.